stranke. Predsednika Ameriškega občinskega odbora in član predsedstva Desusa Tone Rajsar je protestno izstopil iz stranke, ker ga niso uvrstili na kandidatno listo. Ja, odločila, da mu je za malega človeka prav malo mar in da skrbi le za svoj položaj in bogate prijatelje. Realno se obtožno zavrača in pojasnjuje, da so na listo namesto Rajsarja res dali kamniškega župana Smolnikarja, ker ima pač boljše možnosti za izvolitev. Rado Čaran. Jaz sem po poziciji strani Počanovčar vzdrževal, tisto imamo 500-600 evrov, kot naši izvolisti, da tisti, ki ste nas Desus najbolj briga, pa mi žal, resnica je popolnoma druga. Pred 4 leti ste med vsemi Desusovimi kandidati na Gorenjskem dobil največ glasov. Zdaj so na listo dali Smolnikarja, ki prej sploh ni bil Desusu. Ne morete stranke podpirati, če ne podpirate, kot ste že rekel, poštenih delovnih ljudi. To ne drži. Jaz mislim, da interes stranke Desus je, da pridobimo čim več kvalitetnih poslancov. In novinarji razdelili iz javnega mnenja, ki kažejo, da ima Smolnikar precej več podpore kot Rajsar. Žal, v Ljubljani so druge interese, radi imajo lepe, bogate, ne pa preproste. Takšne sam in kolegi. Mene zanima zlasti položaj upokojencev. Meni je žal, da Antoni Rajsar malo več pomagal pri izboljševanju upokojencev. Je pa res, da je ves čas vedno imel neke želje po nekih funkcijah, po nekih službah. Pranje umazanega perila tudi na drugi strani. Rajsar pravi, da mu v zameno za mir službe ponujejo ljudje iz stranke. Za kakšno drugo stranko ne bo kandidiral, bo pa zdaj podporo kandidata Nove Slovenije. To sem pa malce začuden, ker Nova Slovenija ima pa precej drugačen program kot stranka Desus. Mi kot veste podpiramo vrednote narodne osvobodilne borbe. Erjavec je zavrnil tudi Rajsarjev očitek, da je nastopač ali nekaj drugo. Zatem tako samozavestno povedal, da bo, če bo lahko izbiral, tudi po volitvah vodil obrambni reform. Ostanem tukaj. Adete. In na novo, da te tam na policijo, da tam plače uredim policijski štab. Na mojo mesto se je uredil. Na izbral policijski štab.